Pozdravljeni, dragi otroci. Prijazno dobrodošli v mojem knjižnem kotičku. V današnji pravljici bomo spoznali žabico po imenu Rozi, ki pa ni znala plavati. In ne boste verjeli, katera žival je prijazno priskočila na pomoč ter jo naučila plavati. Predlagam, da se udobno namestimo in prisluhnemo slovenski pravljici, nastali izpod peresa avtorice Iris Golob, z naslovom Žabica Rozi. V bližini gozda pod mogočno vrbo je živela žabica Rozi. Njen dom je bil ob robu mlake, ki je bila ravno prav velika in ravno prav globoka, da se je žabica ob njej dobro počutila. Zvečer, ko se je sonce počasi poslavljalo, ko je le še tu in tam obsvetilo kakšen del gozda, se je žabica Rozi odpravljala k počitku. Raga. O, kako lep dan je bil danes, je zadovoljno zavzdihnila. Stisnila se je v luknjico pod korenino, ki je bila tako zavita, da je Rozi v njenem objemu vsak večer mirno zaspala. Raga, komaj čakam nov dan. Zagotovo bom spoznala kakšnega novega prijatelja. Je še pomislila Rozi, na široko zazehala, se stisnila v majhno kepico in zaspala. Rozi je bila majhna, skoraj neopazna žabica, pa vendar so vse živali vedele, kje živi. K njej so prihajale, kadar so potrebovale kak nasvet, kadar so želele potožiti, kaj se jim je zgodilo, ali pa so prišle kar tako na klepet. Vedno jo se jim dobro prisluhnila, razmislila, svetovala ali pa samo tiho poslušala njihove zgodbe. Vsi so se dobro počutili v njeni družbi, pa tudi ona je bila vesela vseh svojih obiskovalcev. Celo štorkljam iz bližnjega gnezda je prisluhnila, saj je vedela, da prihajajo z dobrimi nameni. To, da je pomagala drugim, je polnilo tudi njeno drobno srce. Rozi je tisto noč, stisnjena kot kepica, mirno spala. Na nebu pa so se začeli zbirati oblaki. Najprej majhni, sivi, potem pa vse večji, temnejši in težji. Prinesli so veliko vode in ravno nad mlako so postali pretežki. Zapihal je veter, oblaki so se pričeli trgati in iz njih so pričele v mlako kapljati drobne kapljice. Kapljica za kapljico. Potem pa je nebo zažarelo, strašno je zagrmelo in z neba se je vsulo nešteto kapelj. Blisk, grom in težke dežne kaplje so prebudile žabico Rozi. Kar streslo jo je in srce je začelo divje utripati. 1, 2, 3 skoki so bili dovolj, da je iz svojega zavetja v mlaki priskakljala na plano. Raga, pa ne že spet, je prestrašena na široko odprla oči. Saj vem, da zveni čudno, ampak teh nenadnih poletnih neviht Rozi ni imela rada. Bila je sama, bila je tema, voda v mlaki je naraščala, dež pa kar ni in ni ponehal. Mlaka je zalila njen dom in odnašala vse, kar je Rozi imela. Ker so dežne kaplje zalivali njen obraz, sploh ni čutila solzic, ki so ji polzele po ličkih. Rozi je srce utripalo kot ponorelo. Strah jo je bilo, zdaj bi ona potrebovala koga ob sebi. Močno je zamižala. Raga,
Naj že neha ta dež. Ko bi le zdaj prišel kdo od mojih prijateljev, samo da ne bom več sama. Pa tudi plavati se bom naučila, obljubim. Zamižala je še močneje, potem pa na ves glas zakričala. Ja, obljubim, plavati se bom naučila. Njen odmev je bilo slišati po vsem gozdu. Previdno je odprla oči, najprej desno in potem še levo in nazadnje obe skupaj. 3-krat je pomežiknila in še enkrat dobro pogledala. 2 veliki tanki nogi sta stali pred njo. Dvignila je pogled višje in še višje in ugotovila, da ni več sama. Ej, Rozi, jaz te bom naučila plavati, je mirno rekla štorklja in široko razprla krila, da dežne kaplje niso več močile žabice. Zdaj pa hitro k meni v gnezdo. Mislim, da naj jo jutri čaka naporen dan, je še rekla, nežno prijela žabico za kožno gumo na hrbtu in jo odnesla v gnezdo. Rozi pa nič. Samo sramežljivo se je nasmehnila in potiho zahvalila. Samo da ni več sama. V gnezdu se je stisnila k štorkli in obema je prijala bližina druge. Zaspali sta in sanjali vsaka svoje sanje. In veste, kaj je bilo naslednji dan? Štorklja je držala obljubo. Do kolen je stala v mlaki in spodbujala Rozi pri učenju plavanja. Prav previdno jo je prijela in dvignila vsakič, ko je Rozi zaplavala pregloboko. Smejali sta se tako na glas, da so jo slišale tudi druge živali. Novica, da štorklja uči plavati žabico, se je hitro razširila po gozdu. Živali so se zbrale ob mlaki in spodbujale Rozi, ki je bila z vsakim zamahom spretnejša in pogumnejša. Kako lepo je imeti prijatelje, ki so ob tebi takrat, ko jih potrebuješ, si je mislila Rozi. Ponosna in nasmejana se je kmalu tudi v mlaki počutila kot doma. Čudno prijateljstvo boste rekli, štorklja in žabica. Ja, zakaj pa ne? Bravo, štorklja in žabica. Pravo prijateljstvo, ki ne pozna meja. Si predstavljate, kako srečna je bila žabica, ko so ji prijatelji priskočili na pomoč. Prav nalezljiva je ta sreča. In verjamem, da živali v Bribniku še danes prijateljujejo ter se veselijo. Otroci, mojim knjižnem kotičkom pa lahko prisluhnete še eni slovenski pravljici z naslovom Deklica in kit. Namreč tudi med deklico in kitom se je spletla čudovita prijateljska vez. Lepo se imejte, uživajte v družbi svojih prijateljev in se kmalu spet slišimo. Sedaj vam pa pošiljam en žabji. Čau, čau. Bravo, Rozi. Dobro se z dobrim vrača. Pozdravljeni, dragi otroci. Ponovno dobrodošli v YouTube kanalu Moj knjižni kotiček. Otroci, v današnji pravljici bomo spoznali prikupna prijatelja Lana in Luno. Luna je namreč želela prespati pri prijatelju Lanu, a ni mogla zaspati. Le kaj jo je zmotilo? Predlagam, da se udobno namestimo in prisluhnemo pravljici z naslovom Lan in Luna, žabica za spanje.
Luna si je zaželela prespati pri prijatelju Lanu. Kovček je skrbno zložila stvari, da čese ne bi pozabila vzeti s seboj. Polna pričakovanja se je usedla na avtobus. Lan se je razveselil, ko jo je zagledal. Hej, Luna, je zaklical. Živjo, Lan, je radostno odzdravila Luna. Imenitno sta se zabavala. Najprej sta se igrala z Lanovimi avtomobilčki, potem z domačimi živalmi na kmetiji, nazadnje pa sta se šla igro gusarji in zdravniki. Jedla sta špagete. Kopala sta se v kadi, polni mehurčkov. Nato sta si umila zobe in prebrala sta smešno zgodbo. Nato pa je prišel čas za spanje. Nočko, Luna, je rekel Lan in se pod odejo stisnil k svoji pujski. Lepo sanjaj, Lan, je rekla Luna. Ugasnila sta lučki. Ko je že tonil v spanec, je Lan nekaj zaslišal. Žabica, je nekdo zaklical. Bila je Luna. Pozabila sem prinesti svojo žabico, je hlipala Luna. Ne morem zaspati brez svoje žabice. Lan je prižgal lučko. Bi rada tega medvedka? Je vprašal. Moja žaba je zelena, je rekla. On pa ni. Bi rada dinozaura? Je predlagal Lan. Zelen je. Ne, se je uprla Luna. Prevelik je in preveč strašen. Kaj pa moja žaba, hranilnik? Je poskusil Lan. Ne, je odkimavala Luna. To ni prava žaba. Jokala je in jokala in jokala. Ojoj, uboga Luna. Lan je za hip razmišljal. Naredil je nekaj, kar zanj ni bilo preprosto. Bi rada pujsko, Luna? Je vprašal. Luna je utihnila. Pujska je bila neverjetno ljubka. Ja, prosim, se je razvedrila Luna. Lan je kmalu zaspal. Luna pa tudi. Naslednji dan, ko se je Luna vrnila domov, je našla svojo žabico točno tam, kjer jo je pustila. Hura! Kako simpatična pravljica. In pravljice o pravem prijateljstvu so tudi vedno znova odlične, kaj ne? Lan je res prijazen in verjamem, da se mu bo Luna nekega dne oddolžila. Namreč pravo prijateljstvo je darilo življenja in potrebno ga je negovati. Otroci, ali veste, da je to pravljico ilustriral znani ilustrator Axel Scheffler, ki je ilustriral tudi pravljice Zverjasec, Zverjašček in Palčič? In vsem trem pravljicam lahko prisluhnete tudi v mojem knjižnem kotičku. Prijazno vabljeni. Uživajte, sedaj pa hitro v posteljo in lahko noč. A ti pa že spiš? Ja, če pa bila pravljica za lahko noč, ne? Pozdravljeni, dragi otroci! Dobrodošli v mojem knjižnem kotičku. V današnji pravljici bomo spoznali Racmana, ki želi sam uživati v čudovitem ribniku. A kaj, ko v ribniku prebivajo tudi druge živali? Le kaj bo storil? Predlagam, da se udobno namestimo in prisluhnemo simpatični pravljici z naslovom Čemerni Racman.
Racman je bil najbolj godrnjava ptica v vsem ribniku. Rad je imel mir. Rad je imel tišino. In rad je bil sam. Toda Racmanovi sosedje so radi prhutali s krili. Radi so gagali. In resnično radi so čofotali. Vse ptice ne bi prepoznale miru, pa če bi vas ta kljunil v zadnjico, je rekel Racman. Odhajam, našel bom kak miren kraj. Nato je pograbil kovček in odracal stran. Racman je kmalu našel nov ribnik, kjer v bližini ni bilo hrupnih rac. In lahko si je resnično odpočil. Je zadovoljno zavzdihnil. To je čudovito. Toda potem, bum, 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 nenadoma ni bilo več. Presneto! Naslednji ribnik je bil poln pevcev. Spravite se stran! Ribnik, ki ga je našel zatem, je bil poln plavalcev. Racman bo moral najti kaj drugega. Odracal je vso pot do velikega mesta. Našel je lep vodnjak, toda tam ni bilo miru. Zato se je Racman odpravil na vrh visoke gore. Našel je vroči zvir. Ojoj. Toda tam ni bil sam, še zdaleč ne. Potem se je Racman spustil vso pot navzdol v globoke votline. In ribnik, ki ga je našel tam, zagotovo ni bil dober. Končno! Racman je našel drug ribnik. Bi ta lahko bil pravi? Je zasopel. Je tiho? Je. Je mirno? Je. Prav dober je bil za Racmana. Resnično dober. Je zadovoljno zavzdihnil. Končno sam. Raga. Se je zaslišal še en glas iz trstičja. Racman navsezadnje ni bil sam. Vanj je zamežikal zelo majhen in zelo čemiren žabec. Spravi se stran! Sta oba hkrati zavpila. Racman je žabcu namenil svoj najbolj mrk pogled. Bil je besen. Bil je divji. Toda žabec je zgolj jezno gledal vanj. Spravi se mi s poti! To je moj ribnik! Je rekel Racman. Raga, in ti se meni spravi s poti. Zato sta oba storila ravno to. Racman je v tišini ribaril. Žabec je v miru vrtnaril. Racman je bral. Žabec je slikal. In oba sta si privoščila počitek na soncu. Racman je ugotovil, da je življenje z žabcem presenetljivo prijetno. Toda mir ni trajal dolgo. Nekega dne je Racman užival v jutranjem plavanju, ko tup, tum, tup, ga je nekaj zmotilo. Žabec, je zavpil Racman. Bodi malo tišji. Na drugi strani ribnika je žabec urejal trstičevje, ko tup, tum, tup, ga je nekaj zmotilo pri delu. Raga, Racman, je zavpil žabec. Nehaj razbijati! Oba sta že hotela zavpiti, utihni! Ko pljusk. Drevo pada! Je z roba ribnika veselo zavpil bober. Oj. Otroci, pridite pozdravit, je zaklical bober. Ko
Ko bomo končali jez, boste naši novi sosedje. Sosedje? Racman in Žabec sta jezno pogledala. Globoko sta zajela sapo in že hotela reči: spravite se stran. Toda potem sta se spogledala. Racman je užival v miru in Žabec je ljubil tišino. Toda to, da sta si delila ribnik, je bilo celo bolje. Racman je spoznal, da je ta čemerni mali žabec zdaj njegov prijatelj in je natanko vedel, kaj mora reči bobrom. Dobrodošli v našem ribniku. O, kako simpatična pravljica, kaj ne? Samo poglejte našega Racmana. Res me veseli, da je naš Racman le spoznal, da je s prijatelji življenje veliko bolj prijetno in tudi zabavno. Bravo, Racman! Otroci, v mojem knjižnem kotičku pa lahko prisluhnete še pravljici z naslovom Sitnobe sitne, v kateri boste spoznali medveda, ki je prav tako želel svoj mir. A kaj kmalu se v njegovo bližino priselila številčna zajčja družina. A naj vam prišepnem, zajčki so uspeli omehčati medvedovo srce in na koncu so postali pravi prijatelji. Prijeten pozdravček vsem, bodite prijazni, ter se kmalu spet poslušamo. Čau, čau! No, Racman ti. Slušna pravljica. Pozdravljeni, dragi otroci, dobrodošli v mojem knjižnem kotičku. Današnjo pravljico pa zagotovo že poznate. Se spomnite princese, ki je izgubila zlato žogo, in osamljenega žabca, ki je princesi izgubljeno žogo prinesel nazaj. Predlagam, da se vsi skupaj udobno namestimo in prisluhnemo čudoviti pravljici z naslovom Žabji princ. Nekoč je živel kralj, ki je imel prelepe hčerke, najmlajša med njimi pa je bila najlepša od vseh. Zraven kraljevega gradu se je razprostiral širni gozd, v katerem je stal globok vodnjak. Kadar je bilo vroče, se je najmlajša hčerka podala v gozd in sedla pod drevo zraven vodnjaka, kjer se je igrala v hladni senci. Mlada princesa se je najraje igrala z lepo zlato žogo. Sedela je tam, metala žogo v zrak in jo lovila. Žal pa je nekega dne, ko je sedela v vodnjaku, princesa zalučala zlato žogo tako visoko, da se je, namesto da bi pristala v njenih iztegnjenih rokah, odbila in odkotalila po travi naravnost vodnjak. Princesa je stekla k robu vodnjaka, da je zaman iskala žogo, saj je bil vodnjak tako globok, da ni videla dna. Princesko je izguba najljubše igrače tako užalostila, da je planila v neutolažljiv jok. Ko je tako sedela in jokala, je princeska zaslišala glas, ki jo je nagovoril. Zakaj tako milo jočeš, princeska? Je vprašal glas. Tako debele solze točiš, da bi z njimi omehčala še kamen. Princesa je dvignila pogled, da bi ugotovila, od kod prihaja glas, in zagledala žabca, ki je svojo grdo glavo pokukal iz vodnjaka in se je zdaj pogovarjal z njo. Nažalost, ostudni žabec, je odvrnila. Jočem za svojo čudovito zlato žogo. Padla mi je v vodnjak in izginila. Vse bi dala, da bi jo dobila nazaj. Nikar ne joči, princesa, je odvrnil sluzasti žabec. Lahko ti pomagam, toda kaj dobim v zameno, če ti prinesem nazaj tvojo žogo? Karkoli želiš, dragi žabec,
je rekla princesa. Dala bi vsa svoja čudovita oblačila, svoje dragulje, svoje bisere in celo dragoceno krono, ki jo nosim na glavi, če bi le lahko dobila nazaj svojo žogo. Ni mi mar za čudovita oblačila, za dragulje, bisere ali zlate krone, je odvrnil žabec. Če pa me boš imela rada in mi boš dovolila, da sem tvoj prijatelj, da se igram s tabo, sedim ob tebi za tvojo mizico, jem z tvojega zlatega krožnika in pijem iz tvoje zlate čaše ter spim na tvoji blazini v tvoji posteli, če mi obljubiš to, potem se spustim v globine vodnjaka in ti prinesem nazaj tvojo zlato žogo. O, seveda, je vzkliknila princesa. Če mi prineseš žogo nazaj, bom naredila vse, kar želiš, obljubim. V resnici pa si je princesa mislila, kako nespameten žabec. Ne zna drugega kot čepeti v vodnjaku z drugimi žabami in ves ljubi dan regljati. On že ni primerna družba za igro. In tako se je žabec spustil globoko v vodnjak in čez nekaj časa znova priplaval na površje s princesino zlato žogo v ustih. Zalučal jo je čez rob vodnjaka na travo in princeska je stekla k njej ter jo veselo pobrala. Tako je bila srečna, da ima žogo spet pri sebi, da je razigrano stekla stran, pozabila na žabca ter na svojo obljubo. Počakaj, princesa, ne pozabi na svojo obljubo, je zaklical žabec. Vzemi me s sabo, ne morem teči tako hitro kot ti. Toda princesa ni slišala klicev, ko je tekla domov proti gradu. Ubogemu žabcu ni preostalo drugega, kot da se žalostno spusti nazaj v vodnjak. Naslednjega dne je princeska večerjala z očetom in sestrami. Jedla je zlatega krožnika in pila iz zlate čaše. Nenadoma je zaslišala nenavaden zvok, ki je bil slišati, kot da nekdo prihaja navzgor po marmornatih stopnicah. Čof, čof, čof. Kmalu je nekdo tiho potrkal na vrata in zaklical. Najmlajša hčerka, vrata odpri. Spomni se, kaj obljubila si. Princesa draga, vrata odpri. Resnična ljubezen pred vrati stoji. Princesa je stekla k vratom, da bi pogledala, kdo jo čaka. Ko pa jih je odprla, je pred seboj zagledala žabca iz vodnjaka. Prestrašena je zaloputnila vrata in stekla nazaj k mizi. Toda njen oče je opazil, da jo je nekaj prestrašilo, zato jo je nagovoril. Kaj te teži, hčerka? Ali je pote prišla kakšna zver, ki te želi odpeljati stran? Nikakršna zver ni, oče, mu je pojasnila princeska. Navaden ostuden žabec je. Žabec? Je vprašal presenečeni kralj. Kaj neki hoče žabec od tebe? Včeraj sem se igrala svojo zlato žogo v bližini vodnjaka, mu je odvrnila princesa. Padla mi je v vodo in nisem je mogla dobiti ven, ker je bil vodnjak tako globok. Toda potem jo je šel zame iskat ta žabec, ko sem mu obljubila, da bo lahko moj prijatelj. Nisem si mislila, da bo resnično kdaj zapustil vodnjak, zdaj pa tu trka na vrata, naj ga spustim noter. Nato je spet potrkala na vrata in žabec je vnovič zaklical. Najmlajša hčerka, vrata odpri. Spomni se, kaj obljubila si. Princesa draga, vrata odpri. Resnična ljubezen pred vrati stoji. Kralj se je obrnil k hčerki in ji dejal. Ker si mu to obljubila, moraš besedo držati. Nikar ne odreci pomoči nekomu, ki je pomagal tebi. Pojdi k vratom in povabi žabca naprej. Princesa je torej odprla vrata in spustila žabca v sobano. Skakljal je za njo in ji sledil nazaj do njenega mesta za mizo. Dvigni me, da bom lahko jedel z tvojega zlatega krožnika in pil iz tvoje zlate čaše,
je zaklical žabec. Princesa se je poskušala upreti, a je oče ukazal, naj drži obljubo. Svojo obljubo moraš uresničiti, hčerka, je dejal kralj. In tako je princesa dvignila žabca za mizo, kjer je jedel iz njenega zlatega krožnika in pil iz njene zlate čaše. Medtem ko je žabec z užitkom jedel, si je princesa od gnusa in razburjena komaj da privoščila kakšen grižljaj. Nato je žabec dejal: zdaj sem pa utrujen, princesa. Nesi me v svojo sobo, kjer bom zaspal zraven tebe v tvoji posteli. Princesa je planila v jok, saj ji niti najmanj ni bilo do tega, da bi ostudni žabon spal na njenih lepih svilenih rjuhah. Toda oče jo je jezno pogledal in ponovil: ker si mu to obljubila, moraš besedo držati. Obljube ne smeš pozabiti. Kar spomni se, da je on pomagal tebi, ko si potrebovala pomoč. Princeska je ubogala in odnesla žabca v svojo sobo ter ga položila na blazino, kjer je spal do jutra. Takoj, ko je vzšlo sonce, je žabec odskakljal po stopnicah navzdol in se vrnil v vodnjak. Končno je odšel, si je oddahnila princesa. In nikoli več mi ga ne bo treba gledati. Toda naslednjega večera, ko je sedla k večerji, je princeska spet slišala tiho trkanje na vrata in glas, ki je zaklical: najmlajša hčerka, vrata odpri. Spomni se, kaj obljubila si. Princesa draga, vrata odpri. Resnična ljubezen pred vrati stoji. Princesa je le nerada pustila žabcu, da je večerjo z njo in prespal na njeni blazini. A počasi se je navadila nanj in nič več se ni zdel tako odvraten. Konec koncev je bil žabec vljuden, olikan in imel je prav lepe in prijazne oči. Ob zori je žabec vnovič odskakljal po stopnicah navzdol proti vodnjaku in princesa je ugotovila, da v resnici pogreša njegovo družbo. Princesa ni bila prav nič presenečena, ko je tretjega večera znova zaslišala trkanje na vrata in glas, ki je zaklical: najmlajša hčerka, vrata odpri. Spomni se, kaj obljubila si. Princesa draga, vrata odpri. Resnična ljubezen pred vrati stoji. In spet je večerjala z žabcem, a tokrat prav rade volje. Med obedom je veselo kramljala z njim in ga pozneje odnesla v svojo sobo, kjer je znova prespal na njeni blazini. Naslednjega dne je ob sončnem vzhodu princeso pričakalo veliko presenečenje. Ko se je prebudila, je namesto žabca osupla zagledala čednega princa, ki je stal ob njeni posteli in jo gledal s svojimi prijaznimi, lepimi očmi. Čedni princ je zaupal, da ga je hudobna čarovnica zaklela in spremenila v žabca. Usojeno mu je bilo, da vse svoje dni preživi kot žabec. Rešila bi ga lahko le lepa princesa, ki bi mu 3 dni zapored pustila jesti svojega krožnika in spati na svoji blazini. Razblinila si zlobni urok, je dejal čedni princ. Pridi z menoj v kraljestvo mojega očeta in se poroči z menoj in ljubil te bom do konca tvojih dni. Princeska je bila presrečna in je sprejela njegovo snubitev. Medtem ko sta se pogovarjala, se je pred gradom ustavila zlata kočija, ki jo je vleklo 8 močnih konj, okrašenih s peresi in vpreženih v zlato vprego. Zadaj je na kočiji stal prinčev služabnik, zvesti Henrik, ki je bil tako nesrečen, ko mu je čarovnica spremenila ljubljenega gospodarja v žabca, da mu je skoraj počilo srce od žalosti. Zvesti Henrik je pomagal princu in princesi v kočijo
in jo odpeljal v kraljestvo prinčevega očeta. Ko so se odpeljali, sta princ in princesa slišala, kako je zvesti Henrik na ves glas prepeval, presrečen, da je njegov gospodar svoboden in srečen. Ko so prispeli do kraljestva, sta se princ in princesa poročila in živela srečno do konca svojih dni. Ja, čudovita pravljica, kaj ne? Konec dober, vse dobro. In prav je, da se obljub držimo, ter jih tudi izpolnimo. Verjamem, da princ in princesa še danes srečno živita, ter se velikokrat spomnita svojega malce nerodnega prvega srečanja. Otroci, mojim knjižnem kotičku pa lahko prisluhnete še eni drugi, malce krajši različici današnje pravljice z naslovom Žabji kralj. Lepo se imejte, bodite prijazni, ter se kmalu spet poslušamo. Čau, čau. Ja, obljuba dela dolg. Takole, žabec. Jaz si pa postal princ in nisi več začaran, kaj ne? Pozdravljeni, dragi otroci, dobrodošli v mojem knjižnem kotičku. Ponovno izpolnjujem želje zvestih poslušalcev pravljic. Namreč mamica Matica in Zale mi je na elektronski naslov moj knjižni koticek @gmail.com poslala prijetno sporočilo z željo, da preberem eno izmed njunih najljubših pravljic. Sicer ste današnjo pravljico najbrž že slišali, saj je že prebral Lovro, tokrat pa jo bom prebrala še sama. Saj je, kot sem že rekla, ta slovenska pravljica ena izmed najljubših pravljic Matica in Zale. Predlagam, da se udobno namestimo in prisluhnemo pravljici, ki jo je napisala Saša Vegri z naslovom Jure kvak kvak. V velikem bloku na Tržaški cesti stanuje Jure, deček, ki je spomladi praznoval svoj 5. rojstni dan in navadno nosi kavbojke brez naramnic. Najrajši imata Jureta očka in mamica, a še malo bolj teta Otilija. Teta Otilija nikoli ne vleče Jureta za ušesa, čeprav so zelo velika. Kadar Jure recimo dela dež iz koruznega zdroba ali z lokom strelja po dnevni sobi, teta Otilija zamiži in zapre kuhinjska vrata, da ga ne bi gledala. In tako je z Juretom vse v najlepšem redu. Nekega dne pa se mu je vseeno primerilo nekaj, za kar človek ne bi moral reči, da je bilo v najlepšem redu. Nekaj nenavadnega, zaradi česar bi mu lahko rekli tudi Jure kvak kvak. Takole je bilo. Kot ponavadi je bil Jure ta dan pri kosilu založen. Vsako žlico zelenjavne juhe je pridno zalival z vodo. Ko je imel še poln krožnik juhe in prazen kozarec, je prosil teto Otilijo, naj mu da še malo vode. Teta Otilija, ki ni mogla Juretu ničesar odreči, mu je napolnila kozarec do polovice in rekla bolj sebi kot njemu: "Saj boš postal še žaba, če se boš takole nalival z vodo." A Jure je počasi srebal juho, za vsak korenčkov kolobar je napravil še majhen požirek vode, stenska ura pa je tekla tik, tak, tik. Počasi so postala Juretova ušesa zmerom bolj zelena. Potem se je zelena barva razlezla še na obraz. In naenkrat so počile kavbojke in iz njih se je prikazal napet zelen trebušček. "Kaj delaš, Jure?" je mehko vprašala teta Otilija. "Kaj delaš?"
je ponovila, ker se je zdelo, da je otrokom treba reči dvakrat eno in isto reč. A Jure je rekel samo kvak. Skočil je na mizo, da je cmoknilo cop cop in postal ravno tisti trenutek prava zelena žaba. Uboga teta Otilija se je zelo prestrašila. Rekla je: Ježešna! Ježešna! In spet: Ježešna! A nič ni pomagalo. Jure je postal žaba in pika. Skakal je po kuhinji in kvakal in regal. Vsa zmedena je teta Otilija premišljevala, kaj naj stori. Spomnila se je pravljic, ki jih je nekoč brala. V njih je pisalo, kako so se zakleti kraljeviči spreminjali v žabe. Bila je prepričana, da se je z Juretom zgodilo nekaj podobnega kot v tistih pravljicah o kraljevičih in kraljičnah. Medtem je Jure začarani skočil v pomivalno korito in prepeval znani napev. Raga kvak, raga raga kvak. Toda teta Otilija se je v vsej zmedenosti le domislila rešitve. Postati mora dobrosrčna pastirica, ki bo rešila začaranega Jureta. Stopila je k pomivalnemu koritu in nadvse prijazno rekla. Vem, da nisi navadna žaba, Jure začarani. Vem, tako kot mi bije v prsih srce, da si zakleti kraljevič, zato povej, kako naj te rešim. Iz pomivalnega korita je zaregljalo. Raga kvak, raga kvak. Ne kuhaj več zelenjavne juhe, ki se mi ustavi v grlo in noče v želodec. Raga kvak. Teta Otilija je rekla vljudno. Vse bom storila, kar mi ukažeš, Jure začarani, samo postani spet Jure. In iz pomivalnega korita je spet zakvakalo. Raga, prej ne bom mogel postati to, kar si želi tvoje dobro srce, dokler ne storijo 3 dobrih dejanj tvoje roke. Raga kvak. Katera so ta dobra dejanja? Lepo prosim povej, da jih hitro storim, sicer bo prej ura 2, ko se vrnete iz službe očka in mama. Kaj bi me zadelo, nesrečnico? Prvo, raga kvak, vzami iz hladilnika smetano. Raga kvak. Že vem, je Jureta začaranega prehitela teta Otilija in hitro dodala. Kaj naj še storimo? Kvak. Drugo, vzemi jagode in jih potresi s sladkorjem, je ukazal Jure začarani. Ampak seveda, takoj, samo ali boš potem spet Jure? Je dvomeče vprašala teta Otilija. Glas iz korita je postal še bolj rezek in vzvišen, ko je rekel: Raga kvak, ali ne znaš šteti do 3? Saj res, katero je tretje dobro delo? Hitro povej, se je mudilo teti Otiliji. Raga kvak, nesi me v lužo na dvorišče in me pusti tam, dokler ne opraviš prvih 2 dobrih del. Raga kvak. Ježešna, kako ne te pustim sredi luže? Umazal se boš in lahko dobiš še nahod. Zelo se je prestrašila teta Otilija. A iz pomivalnega korita je spet zaregljalo. Raga, nisi dovolj pogumna. Moral bom ostati to, kar sem, dokler se ne rodi pogumnejša in plemenitejša teta od tebe. Srce tete Otilije je čisto zares zatrepetalo. Brez besed je rahlo prijela Jureta začaranega, ga štu po ramo odnesla na dvorišče in ga tam postavila v največjo lužo, kar jih je bilo. Potem je brž stekla v kuhinjo in stepla do pike vso smetano in potem tudi vso stresla na zvrhano skledo posladkanih jagod. Videti so bile kot zasnežena gora, če si jih gledal bolj oddaleč. Postavila je skledo na mizo in stekla po Jureta začaranega. Blatnega in popackanega do velikih ušes je spotoma v kopalnici umila, potem pa ga zmagoslavno posadila na stol k zvrhani skledi. Slišati je bilo samo kvak in že je Jure, zdaj nič več začarani, sedel in poželjivo goltal sladico. Teta Otilija mu je srečnega obraza prigovarjala.
Lejej, Jure, lejej, kolikor ti tekne. In verjemite, da mu je zelo teknilo. Simpatična pravljica, kaj ne? Ja, pravljica, v kateri je vse mogoče. A vendar se je dobro držati na čelu uravnotežene ter raznolike prehrane, tako da naše telo dobi vsa potrebna hranila. Otroci, pokukajte v moj knjižni kotiček ter prisluhnite še pravljici Novice z vlaka Trebušaka, v kateri boste spoznali, kaj se dogaja v naših trebuščkih, ko pojemo hrano. Zelo poučna pravljica. Prijazen pozdravček Matico in Zali ter seveda vsem ostalim poslušalcem pravljic. Lepo se imejte. Čau, čau!